Spoštovani obiskovalci in obiskovalke, prisrčno pozdravljeni na koncertu Cerkvenega mešanega pevskega zbora Zvon ob praznovanju 35-letnice delovanja. Povabljeni smo, da prisluhnemo pevskim glasovom zbora Zvon, otroškega zbora Zvonček in našega mladinskega benda. Pregovorno že trije Slovenci, zbrani skupaj na enem mestu, tvorijo zbor. Ker vsi skupaj vedno radi kaj lepega zapojemo. Res je, da zbori in skupine kar hitro nastajajo, a težje je to skupnost ohranjati in jo pomlajevati. To že od leta 1982 uspeva našemu župnijskemu zboru Zvon. Predlagam, da jim že kar na začetku zaploskamo za lep jubilej. Vse je mogoče, če tudi Bog tako hoče. Vedno skriti na koru bodo danes tukaj z nami pred oltarjem. Med nami pa lepo pozdravljam tudi našega župnika, župnije Ilirska Bistrica, gospoda Stankota Fajdigo, ki bi vse, še posebej pa naš veliki zbor, rad prijazno pozdravil. Gospod Fajdiga, povabljeni. Lep dober večer vsem, posebej našim dragim pevkam in pevcem zbora Zvon, pa Zvončkom in mladinskemu bendu. Še se spomnim tistega lepega večera pred nekaj leti, ko smo praznovali 30-letnico zbora Zvon in tistega veselja, svetlih oči in žarečih obrazov. In spet smo tukaj v naši cerkvi, zato da se Bogu zahvalimo za 35 let delovanja cerkvenega mešanega pevskega zbora Zvon. In tudi, da se zahvalimo vam, dragi pevci in pevke, ki nedeljo za nedeljo lepšate naše bogoslužje, na vsako leto razveselite z vsaj kakšnim koncertom, vsaj kakšnim, in bogato lepoto cerkvene in religiozne pesmi s sodelovanjem na revijah Primorska poje in druge širite tudi v okolje zunaj cerkve. Tako ste res kakor zvon, katerega glas se sliši po vsej okolici in vabi, se veseli in žaluje, vedno pa kliče k njemu, ki je začetek in konec in življenje samo. In tako kakor pri zvonu ni samo enega tona, ko se oglasi, ampak harmonija glasov povezanih v enoto, podobno velja tudi za vas. Ste mešani zbor. To pomeni moški in ženske, mlajši in starejši, različnih poklicev, druži pa vas veselje do petja in tudi vera. Potem pojete raznolike pesmi, narodne in cerkvene, starejše in sodobne, ljudske in umetne, vedno pa z veseljem in zavzetostjo. In vaš odmev se pozna tudi po alikvotih, po iskrivem in razposajenem mladinskem bendu in po vedno veselih in živahnih malih zvončkih, ki že rastejo. Hvala Bogu in hvala vsem vam, pa prav vsakem. Posebej pa odboru, gospedam Jani, Doris
in tudi gospe Romani in prav na poseben način hvala obema možema in družinam, ki morajo tudi kdaj potrpeti, pa hvala tudi njima in njim za podporo in pomoč. Svetopisemski modri sirah je zbor pevcev primerjal dragocenemu rubinu in pesem pevcev čudovitemu smaragdu. Pravi pa tudi takole. Spregovori, starec, skrbno preudarnostjo, saj se ti poda, petja pa ne oviraj. Ne stresaj besed med petjem, ne modruj ob nepravem času. In zdaj je čas za petje, vam iskreno čestitam in vsem želim lep večer. Hvala lepa. V tem tednu smo zakorakali v cvetoči mesec maj. Marijin mesec mu pravimo. Jezusovo mati v teh dneh namreč še posebej radi iščemo v cerkvicah in romarskih središčih, kjer nas opominja naj verjamemo v dobroto in Božjo ljubezen. In radi krasimo njena znamenja po domovih, križpotjih in vrhovih gora, vse zato, da ne pozabimo na njen nasvet, naj vsak dan znova hodimo po Jezusovi poti oznanjevanja. Člani zbora Zvon sledijo njenemu zgledu, saj je njihova pesem tudi molitev. V zahvalo za Marijino varstvo v vseh letih prepevanja nas bodo pevci in pevke s prvim šopkom pesmi popeljali na gredice belih šmarnic. Zbor vodi Damjana Kinkela, na klavirju ga nocoj spremlja Nina Volk. Thank you.
Pevski zbor že 35 let sooblikuje kulturno podobo Ilirske Bistrice. Repertoar zbora Zvon zajema skladbe različnih obdobij, od staroslovanske liturgije do domačih in tujih glasbenih del, cerkvene, ljudske in klasične glasbe, s katero se predstavljajo na raznih prireditvah, v domačem kraju in drugih dogodkih po Sloveniji in tujini. Veliko sodelujejo tudi z drugimi pevskimi zbori in navdušujejo z organizacijo koncertov. Korenine pevskega zbora segajo v leto 1982. Zbor je prvih 18 let vodila zborovodkinja Nive Spirih. Od leta 2000 pa je umetniško vodenje prevzela profesorica glasbe in akademska cerkvena glasbenica Damjana Kinkela. V vsem tem času je v zboru prepevalo veliko število ljubiteljev petja in glasbe in danes je praznik vseh sedanjih in nekdanjih članov zbora. Za vse, ki ste tu zbrani, lahko z gotovostjo trdimo, da imate radi glasbo, radi prepevate, radi potujete, delite mir in druge razveseljujete, ter se kot božji otroci za vse zahvaljujete. Med vami je vez, ki je ne prekine niti nobeno slovo. Prav zato ste napovedali, da venček treh pesmi v zahvalo Bogu dodajate kot zadnjo v tem sklopu tudi pesem Pije Jezu, ki jo poklanjate vsem pokojnim pevcem zbora Zvon. Solistki te pesmi bosta Eva Lahajnar in Damjana Kinkela. So
Pa vi veste, kako zrase pevec? Katera veščina je potrebna za to, da nekega jutra kar znaš lepo peti? Najprej se je treba naučiti poslušati, pravijo. Znani pariški zdravnik, psiholog in pedagog dr. Alfred Tomatis je ugotovil, da lahko človek z glasom reproducira samo tisto, kar sliši. Pri svojem študiju o sluhu je dokazal, da je poslušanje predpogoj za izražanje, za ravnotežje, pozornost in seveda tudi muzikalnost. Najprej se je potrebno torej naučiti poslušati. Mamo in očeta seveda, v zborčku pa soseda, zborovodjo in glasbo. Vabljeni, da napnemo ušesa sedaj tudi mi in prisluhnemo sporočilu otroškega zbora Zvonček. Zvonček vodi zborovodkinja Romana Rolih, klavirska spremljava Damjana Kinkela.
Hvala lepa, zvončki. Včasih je med generacijami, starši in mladinci, debela stena in se res ne slišimo najbolje. Le glasba lahko takrat sega globlje in prebije ta zvočni zid. S petjem preraščamo svojo zaprtost, ustvarjamo edinost in postajamo eno s Kristusom. V mladinskem jeziku, kjer bi moralo biti vse jedrnato in hitro dosegljivo, bi naslednje pesmi morala sicer napovedati takole. Hashtag slavimo, big like za našega Boga in tega Jezusa. Fantje in dekleta, povabljeni, tokrat ne bomo poslušali le z enim ušesom, imamo čas za vas. Izvolite. Ne vem, zakaj mi jasno ni, kako ne.
visoko Elija je oznanjal besedo Boga. Ko takrat, ko bi tvoj služabnik je Mojzes pravičnost ohranjena bo. Čeprav ti visoke izkušen, pomankanja boja tame, še vidno smo glasni v puščavi, ti je gospodu. Krščanstvo je po svojem bistvu nekaj veselega, sončnega in polno nepremagljivega upanja in takšne so tudi pomladne pesmi našega benda. Pred oltar pa ponovno vabim tudi zbor Zvon, ki z vibracijami svojih glasov vedno strese zidove naših mlačnih misli in nas z vso gorečnostjo pritegne in navduši. Izvolite. Najpraznujemo Bog si ljubezni, nežnosti, ustinjenja, gospod.
Za vse, kar podaril si mi,
Kljub temu, da mladi večkrat zaigrajo na kitare, violine in bobne, ostajajo orgle v cerkvah nepogrešljive. Orgelska umetnost je bila in je pomemben del evropske kulturne identitete, kar dokazuje tudi njihova literatura, ki je stara že okoli 700 let. Orgle so bile v to cerkev svetega Petra pripeljane iz bombardirane cerkve v Puli že pred 65 leti in so bile že večkrat poškodovane zaradi strele. Od 34 registrov jih je uporabnih le še 9. Želimo si, da bi petje, ki je del kulture tega prostora, tudi v naši cerkvi še naprej krasila orgelska spremljava. Prostovoljne prispevke, ki jih boste darovali ob tem koncertu, bodo zato namenjeni za obnovo orgel v tej cerkvi. Z njimi lahko prazničnost vsake maše še poglobimo. V slavo in čast našemu Gospodu in s prošnjo Materi Mariji naj še v prihodnje bdi nad vso našo župnijo, pa bodo zdaj skupaj zaigrali in zapeli naši združeni zvonovi. Maria, ti vuoi.
In čeprav smo nocojšnji načrtovani program že skoraj, ne še čisto, izčrpali, verjamem, da bi prav za konec lahko skupno zapeli in zaigrali ne eno, ampak vsaj še kakšno več. Hvala lepa še enkrat vsem. Še nekaj, še malo mogoče, to je bilo zdaj slovensko sproščeno, zdaj bo pa še afriško sproščeno. Hallelujah.